Sarajevo 1984. Dokumentarni podcast Vala 202. Obljubljam, da bomo na teh olimpijskih igrah nastopili v pravem športnem duhu, da bomo spoštovali pravila in se po njih ravnali. Za uvod v drugi del podcasta Vala 202 Sarajevo 1984 ob 40. obletnici zimskih olimpijskih iger, ki jih je gostilo glavno mesto takratne Jugoslovanske republike Bosne in Hercegovine, smo bili na stadionu Koševo, na otvoritveni slovesnosti, s katero so se 14. zimske igre 8. februarja uradno začele. Scenografijo za otvoritveni spektakel je oblikovala slovenska arhitektka, gledališka režiserka in scenografka Meta Hočevar, ki je na delu tribun zgradila hrib v obliki piramide, po katerem se je vzpenjala nosilka olimpijskega ognja, drsalka Sanda Dubravčič. Olimpijski ogenj je zagorel na stadionu Koševo. Nepopisno vzdušje. Prižig olimpijskega ognja, simbolno dejanje začetka olimpijskih iger, pa je bil le vrhunec petletnih priprav na Sarajevske olimpijske igre. V prvem delu podcasta smo slišali, kako je Sarajevo dobilo organizacijo iger, kakšen šok je bil to za vse, predvsem za slovenske športne delavce. Ko so se glave ohladile in je prevladal razum, so začele hitro padati domine. Pa ne bi smo mogli napraviti olimpijadu bez Slovenaca. Ne ulizujem se ja Slovencima, niti laskam, to je činjenica. Senada Kreso, poliglotka, intelektualka, priznana bosanska prevajalka, profesorica angleškega jezika in književnosti, ki je bila v času olimpijskih iger del produkcijske RTV ekipe, zadolžena predvsem za mednarodno sodelovanje, je torej povedala splošno znano dejstvo. Brez slovenskega deleža bi olimpijske igre v Sarajevu težko organizirali na najvišjem možnem nivoju. Ampak lepo po vrsti. Dokumentarni podcast Sarajevo 1984 na Valu 202. Po zmagovalnem kongresu Mednarodnega olimpijskega komiteja 18. maja 1978 v Atenah so odgovorni za kandidaturo najprej 2 meseca samo proslavljali, kot je že v prvem delu povedal Ahmed Karabegovič. Kad smo dobili igre, onda smo 2 meseca slabili. Februarja 1979 se je začelo zares. S pripravo prostorskih načrtov in projektov 24. aprila 80 je bil ustanovljen organizacijski komite iger, v katerem je bilo 79 članov. Na njegovem čelu pa sta bila predsednik Branko Mikulič in generalni sekretar danes 90-letni Ahmed Karabegovič, ki smo ga ob 40. obletnici iger obiskali v Sarajevu in med drugim spregovorili o proračunu iger. To moram za velikim zadovoljstvom istači iz razloga. Stroški iger so bili 141 milijonov ameriških dolarjev. Pri tem je šlo za posebnost, ker so bili sredstvi Mednarodnega olimpijskega komiteja v veliki večini iz naslova televizijskih pravic zgrajeni vsi športni objekti in plačani stroški organizacije. Sredstvi mesta in republike pa so bili zgrajeni infrastrukturni objekti. Grada in republike so građeni infrastrukturni objekti. Samo medklic, vem, da ni primerljivo, je pa zgovorno, za zimske olimpijske igre v Sočiju so 30 let kasneje Rusi odšteli 50 milijard dolarjev. Jugoslavija je bila v 80-ih visoko zadolžena, podatek iz leta 1986, torej 2 leti po igrah, navaja, da je bila takrat skupna država med 17 najbolj zadolženimi na svetu. Ampak Jugoslovanom niti na kraj pameti ni padlo, da bi se odpovedali organizaciji olimpijskih iger, pravi ekonomist dr. Davorin Kračun. Rekel bi, te olimpijske igre so bile neke vrste Potjomkinova vas nekdanje Jugoslavije in tudi, če bi takrat ljudi vprašali, ali so pripravljeni se odpovedati škatli pralnega praška za to, da olimpijske igre uspejo, bi verjetno dobili plebiscitarni odgovor da. Sarajevski organizatorji so imeli srečo, da je leta 1980 Mednarodni olimpijski komite prevzel nekdanji hokejist na kotalkah, potem pa uspešen poslovnež, politik, predvsem pa športni funkcionar, katalonec Juan Antonio Samaran.
Ker so bile igre v Sarajevu prve v njegovem kar 21-letnem obdobju na čelu Moka in ker je bilo treba po dobi amaterizma, ne samo v športu, pač pa predvsem pri vodenju olimpijskega komiteja, stvari postaviti v drugačne komercialne okvire, je bil še toliko bolj zagret. Sarajevskim organizatorjem je pomagal na vse možne načine. Odločilen pa je bil njegov angažma pri pogajanjih za televizijske oziroma RTV pravice, kot razlaga Marjan Lah, dolgoletni urednik športnega programa na televiziji Slovenija, kasneje še kako vpet v televizijsko olimpijsko produkcijo, tako imenovani broadcasting. Seveda je šlo za prvo večjo komercializacijo. Ampak ta komercializacija v primerjavi s tem, kar danes vidimo, je bila v pravih oblikah. Kaj je naredil Samaran? Samaran je seveda z kratko anketo, ki niti ni bila nobena posebna raziskava, ampak anketa je bila v petih večjih državah, ko govorimo o gledanosti športa prek televizije. In v tej anketi je seveda ugotovil in starostno strukturo po 45. letu, da je večina gleda olimpijske igre, ugotovil je, katere so najbolj gledani športi in še nekaj drugih podrobnosti in temu primerno je potem seveda postavil pogoj Evroviziji, ki je bila worldwide lastnica license fee, se pravi, ona je bila lastnica RTV pravic za olimpijske igre po celem svetu. In Evrovizija se je potem pogajala, ali pa če hočete, ameriški kapital, ki je bil pa izjemen, se je potem pogajal z Evrovizijo oziroma je bila posrednica Evrovizija v odnosu do IOC-ja. No in do leta 84, če so prelomne v tem kontekstu in so olimpijske igre v Sarajevu, je bila najvišja vsota za license fee 10,8 milijona, če se ne motim. 10,8 milijona dolarjev, seveda. Po nekaterih podatkih je bila vsota sicer enkrat višja, ampak vseeno. Če bi takšen znesek iztržili tudi za RTV pravice leta 84, potem bi sarajevski organizatorji tenko piskali. Samaran je v svoji nameri po krepkem povišanju te vsote uspel, pogajanja med kar tremi ameriškimi televizijskimi postajami za omenjene pravice prenosa tekmovanj so bila sicer naporna, na koncu pa je zmagala postaja ABC. S tem denarjem in ostalimi velikimi sponzorji je organizacijski komite, katerega generalni sekretar je bil Ahmed Karabegovič, lažje zadihal. ABC, ko je ameriška TV kompanija, ABC, ameriška televizijska postaja, je za televizijske pravice odštela 81,5 milijona ameriških dolarjev. Res, da smo mi dobili dve tretjini zneska, tretjino pa je zadržal Mednarodni olimpijski komite. Veliki sponzori iger so bili Coca-Cola, Swiss Timing, IBM in še drugi, ki so svojim prispevkom omogočili, da so bile igre organizirane na najvišji ravni. Na takšni, da je na zaključku iger Samaran izjavil, da so bile to do tedaj najbolje organizirane zimske olimpijske igre. Da so to do tada bile najbolje organizirane zimske olimpijske igre. Vračamo se v leto 1980, ko je bilo treba najprej najti primerne lokacije za športna tekmovanja. Sploh lokacije za alpsko smučanje in smučarske skoke. Skakalnice je bilo treba še kako skrbno umestiti v prostor. Skakalnice so bile predviđene v dolini kod, na Iliži, kod Famusa. To je znači da skakači bi skakali v maglu znači, ili v smog. Prvotno je bila gradnja skakalnic predvidena na Iliđi, kjer pa bi skakali v maglo ali smog. Meni so dodelili nalogo, da naredim tabelo mogočih drugih lokacij. Eno noč sem pripravljal to križanko z vsemi plusi in minusi. Sam sem najbolje ocenil Malo polje, ker je šlo za predvetrovi dobro zaščiteno področje, obenem pa je bilo veliko prostora za iztek in gledalce. To križanko sem potem dal olimpijskemu komiteju in slovenskim strokovnjakom, ki so eno noč razpravljali, kako in kaj. Potem pa sta brata, ki sta naredila planiško velikanko, ob obisku Malega polja rekla, to je raj. Jaz se brača, koji so napravili planicu, otišu na Malo polje, reki, pa ovo je raj. Zoran Doršner, danes 85-letni Sarajevčan, arhitekt slovenskih korenin, se tako spominja iskanja pravih lokacij za športne objekte. Projektanta olimpijskih skakalnic sta bila brata Janez in Vlado Gorišek, Janez je bil potem tudi vodja tekmovanj. Skakalnici na Malem polju sta bili moderni, skoraj brez napak, kot se spominja Lojze Gorjanc, takrat vodja nordijskih disciplin.
Edina težava je bila takrat, da je Gorišek sicer v dobri veri, je naredil od spodaj hladilnik, da je špura bila ledena. In takrat na Lišiče niso urezvali smučine ali pa tako naredili, kaj zdaj. Posebno je bil še zalet od strani in takrat je naprimer raven zaradi tega, ker je bila čist gladka, brez smučine, gladka površina na skakalnic, je vlago spodnesel. O tem pa več v naslednjem delu, ko bomo govorili o športni plati Sarajeva 84. Slovenci so torej prevzeli številne vodilne vloge pri pripravi in potem izvedbi zimskih olimpijskih iger pred 40 leti. Peter Lakota je bil projektant alpskih smučarskih prog, ki jih je bilo treba leta 80, predvsem progo za smuk, še poiskati. Tudi pri tem iskanju je sodeloval arhitekt Zoran Doršner, ki je na koncu odkril takrat še neobljuden Babin Do in tam so potem res trasirali progo za smuk. Težava je bila v predpisani višinski razliki, zato so na startu zgradili še umetno rampo, da so zadostili predpisanim 800 metrom razlike. Ampak to je bilo šele kasneje. Zoran Doršner se spominja genialnosti Petra Lakote ob ustvarjanju omenjene proge. Mi znamo sad, prosičemo mi šumu. Ali neće on to. On je dao da se cvijeće i da se pazi jako na okolinu. Mi smo hoteli posekati gozd za progo, ampak on nas je hitro ustavil. Pri sečnji je namreč zahteval, da smo zelo pozorni na okolico. Ob progi je urejal nižje rastlinje, zelo skrbno izbrane rastline, nižja drevesa, tako da bi pred vetrom zaščitil določene odseke smukaške proge. Potem nam je naročil, da smo po vsej površini razprostrli humus, kar je bilo vse prej kot lahko, nato pa smo tam 2 leti pred igrami posajali travo. Potem nas je Lakota vprašal, če so tu kakšne ovce. Seveda jih je bilo na teh planinah veliko, se nam je pa zdelo čudno, zakaj to vprašanje. Šele potem, ko smo videli, da ovce zelo pozorno smukajo travo in pri tem ne naredijo nobene škode, obenem pa skopiti utrdijo površino, nam je bilo jasno. Ovce so utrdile površino in s tem preprečile, da bi voda izpirala humus, ki smo ga tako težko razprostrli na planini. Da se to spire ta dragocena. Taj humus koji smo mi teške muke dovodili. Peter Lakota, ki je kot alpski smučar Jugoslavijo zastopal na olimpijskih igrah v Innsbrucku, tudi v smuku, je sicer diplomant biotehniške fakultete, do upokojitve je bil dolga leta zaposlen pri gozdnem gospodarstvu Bled, tako da je bil še kako strokovno podkovan. Njegov primer, nažalost Peter ne želi obujati spominov pred mikrofonom, je le eden v mozaiku slovenskega deleža pri organizaciji. Tu so bili seveda še mnogi drugi. Peter Petriček je vodil tekmovanja v smučarskih tekih, Janez Pavčič je bil vodja tekaških prog, Dušan Senčar vodja moških, Vojtek Budinek pa ženskih alpskih tekmovanj. Ludovik Žitnik namestnik vodje tekmovanj v hitrostnem drsanju, Marjan Luksa vodja tekmovanj v hokeju. Del slovenskih športnih delavcev je bil vključen tudi v sodniške vrste pri posameznih športih. Potem pa je bila tu še armada Slovencev, ki so priskočili na pomoč v vseh možnih vlogah, sploh med igrami. Zoran Doršner se še posebej spominja ekipe bratov Rečnik, ki je delovala na alpskih terenih. Snega je bilo zaista dovoljno, došla nam je ekipa, jako dobri naši prijatelji iz Maribora, klub Branik. Snega je bilo dovolj, pri pripravi prog pa so nam na pomoč prišli prijatelji iz Maribora, iz kluba Branik, približno 40 zelo usposobljenih organizatorjev prog. Brez njihove pomoči bi težko izpeljali tekmovanja. Spomnim se, da nam je enkrat celo teptalec prog, Ratrak, skoraj pobegnil v globel in prav oni so preprečili najhuje. Te pomoči se nikoli ne pozabi. Se je to bilo v njihovu pomoč, v tovarsko pomoč, nešto što se pamti. Organizatorji iger so dobro vedeli, da sami brez slovenske pomoči ne bi uspeli, dodaja tudi Tomo Levovnik, tedaj član Komisije za napredek športa in olimpijske priprave pri komiteju, ki je bil še kako vpet v organizacijski ustroj. To, da so ponudili velik del pomoči Sloveniji, Slovencem, slovenskemu smučanju, slovenskemu gospodarstvu in še komu, je bilo po mojem odločilnega pomena. Mi smo vseeno imeli že kar bogate izkušnje, ne samo z Dušanom Senčarjem, ne samo z Vojtekom Budinekom, ne samo z tekači. Biatlonci so praktično bili v razvoju in na ta način smo prišli v zelo dobrih odnosih
sodelovanje z to ekipo, s inicijatorji, in zato je tudi večkrat pozabljamo, da pri tem je bilo zelo pomembno, da je bilo angažirano slovensko gospodarstvo. In s tem se globoko strinja Ahmed Karabegović. Več sem spomenul, da so ljudi iz Slovenije... Poleg projektiranja objektov je bilo organizacijo opeto tudi slovensko gospodarstvo. Elan, Alpina, Iskra Maribor. Elan, Alpina, pa Iskra, ki je prevzela zelo zahtevno nalogo vzpostavitve telefonskih komunikacij v planinah in tudi v mestu. Iz Slovenije je prišlo tudi zelo veliko prostovoljcev, športnih delavcev, ki so bili vključeni v organizacijo. Nenazadnje pa je bila večina športnikov, ki so zastopali jugoslovanske barve, Slovencev. O angažmaju slovenskih podjetij pri gradnji objektov govori tudi zanimiva zgodba Adija Operte, mladega Sarajevčana, turističnega vodnika, čigar dedek je bil vpet v organizacijo Sarajevskih iger, po tekmovanju pa je bil eden od meščanov, ki so se vselili v za potrebe olimpijske vasi zgrajena stanovanja. V to istoj godini so mnogi, koji so recimo... Po februarju 84, ko so se olimpijske igre zaključile, je družina moje mame dobila stanovanje, kjer so približno 3 tedne živeli člani avstrijske reprezentance v Bobu. Danes si ja živim v tem stanovanju v olimpijski vasi. Nedavno sem ga tudi renoviral. Ko sem denimo odstranil podboje vrat, ploščice v kopalnici in tla, sem na etiketah, ki so se še ohranile, videl, da so vse naredila slovenska podjetja. Vse je bilo zelo kakovostno narejeno in je dokaz, kako dobro se je pred 40 leti gradilo v Jugoslaviji. Kvalitet se vidio nakon 40 godina, naravno nakon 40 godina i čovjek se mora popraviti pa tako i stan, ali eto to su neke stvari koje su tu ostale nađene i eto, to je možda nešto što je jako zanimljivo, kako se prije gradilo Jugoslavije. Adijo Perta, ki se je rodil v 90-ih, je član Združenja turističnih vodnikov Sarajeva, ki ima zanimivo ime – Vučko. Ne, nismo pozabili na legendarno maskoto, ki je v bistvu krepko prerasla olimpijske igre in jo je ustvaril Slovenec. Zgodbo neuničljivega Vučka nam slika Veronika Gnezda. Na drugem sestanku mi je, to se pravi oče teh olimpijskih iger, v bistvu začetnik župan mesta Sarajeva, Ante Sušić. Takole sva sedela nasproti in pravi: Joža, ako dovedeš ovo kvuka međunarod, skidam ti kapu. In če bi Ante Sušić, ki je umrl 2 leti po olimpijskih igrah, danes imel možnost sprehoda po Sarajevu in ob tem vprašati tudi mlajše, ali vedo, kdo je Vučko, bi pred Jožetom Tropcem snel kapo. Pa ne le enkrat. Poznam, to je bil simbol bivših olimpijskih igara v Sarajevu. Pa to je bil kao zaštni znak. Pa znate šta, bile su značke. Znam da smo skupljali nekakve značke, bile su Vučko. Vučko je še vedno živ in med ljudmi. Morda ne več na značkah, je pa na magnetih in majicah, ki visijo pred trgovinami v Sarajevu. Podoba volkca je tudi na džezvah, ki jih izdelujejo kazandžije oziroma kotlari na Baščaršiji. Pa živi Vučko, pa da vam kažem, evo, ja ga imam tu, eto vam ga tu. Vse se je začelo že leta 1980, ko je bil pod pokroviteljstvom organizacijskega komiteja iger izveden javni razpis za maskoto. Poziv se je glasil, naj maskota predstavlja vedro, simpatično bitje, ki lahko v aplikaciji pokaže tudi športe, ki so na programu iger. Rok za oddajo predlogov je bil 30. januar 1981 in takrat je svojega oddal tudi Krančan, akademski slikar Jože Trobec. Jože je bil nekaj let zaposlen v Iskri, ki je bila takrat pojem dizajna in oblikovanja, bil je v ekipi, ki je oblikovala telefon Fittipaldi. Pozneje je delal v Gorenjskem tisku in na Gorenjskem sejmu. Takrat je tudi narisal Vučka. Jaz osebno sem se, takrat jasno ni bilo interneta, da bi kliknil, pa mi vrgel vse olimpijade pa vsa svetovna prvenstva, ampak samo v mislih zadnjo olimpijado, ki sem jo lahko pa sledil v časopisu, to je bila ta moskovska, kjer so naredili medveda. No in mi je bilo to kot vodilo, kako se lotiti te maskote, ne, da ta maskota živi. Sem pa prav namerno svojo risbo pa svojim pristopom se hotel odmakniti v te Disneyovske risbe, čeprav sem jih
Potem tudi Slovenci v časopisu so bili imam doma izrezano, da sem pokopiral Disneya, pa da sem pokopiral Mikija Mustra, pa tako naprej. Ne. Samo potem Miki Mustra je bil moj velik prijatelj in sva složno gotovila, da to nima nobene veze. Volkec Vučko je narisan iz krogov in ravnih linij. Kot pravi Jože Trobec, je zanj potreboval približno 14 dni. A Jahorinka, kot je sam poimenoval lik, najprej ni želel poslati na natečaj. Prepričala ga je takratna soproga. Jahorinka je bila moja ideja, zaradi tega se pravim. Jaz sem kako sploh prišel na idejo upodobiti volka, da sem v mladosti bral eno pravljico v Bosni, v Jahorini, blisojni volkovi, ne vem, ena zgodba. In ko sem začel razmišljati, jaz sem sicer tudi risal eno serijo živali, takih stiliziranih po tem sistemu, kaj je narejen Vučko. No in potem sem nekako razmišljal, kaj če bi naredil volka. Ne. Na razpis je prispelo več kot 1200 predlogov. Od tega je bilo razpisu ustreznih 836. In med vsemi ovcami in kozami je bil le en volk, ki se je znašel tudi med šestimi izbranimi predlogi. To so bili volk, snežaki iz snežnih kep, divja koza, ovca, podlasica in jež. O tem, kateri naj postane maskota olimpijskih iger, pa so glasovali bravci, takrat največjih jugoslovanskih časopisov. V ožji izbor sta prišla dva Slovenca tudi. Eden, ki je naredil sicer zame likovno, perfektno podlasico, pa nekdo, ki se je ukvarjal z animacijo, ta tretji je naredil ježa. No in ta, mislim, da je bil eden glavnih pobudnikov, za protest ali za to pritožbo, če se tako spomnim, ali sem tudi pozabil, ampak kakor so pri podvalu v Sarajevu, voda je pa tekla v grlo. Ne. Časa je zmanjkval, že samim natečajem so zamujali, potem ponavljali to glasovanje in tako, da jim je res voda tekla v grlo. Zaradi pritožb so glasovanje ponovili in spet je zmagal volk. Zakaj je moral biti prav volk, nam je v Sarajevu povedal kustos in vodnik iz Olimpijskega muzeja Eldin Hodžić. A za Vučka to je jedna posebna priča, zato što je Vučko, kad smo dobili organizaciju olimpijskih igara, kad se razmišljalo o maskoti olimpijskih igara, bilo je tu puno prijedloga. Vučko, to je posebna zgodba. Ko smo dobili organizacijo olimpijskih igar in se je razmišljalo o maskoti, je bilo polno predlogov. Med njimi je bil tudi predlog Jožeta Trobca, to je bil Vučko, in pri tem je Jugoslavija odreagirala na lep način. V časopisu Oslobođenje je bila objavljena anketa za glasovanje in vsak, ki je kupil časopis, je lahko glasoval za maskoto. Ampak v vsakem primeru je moral biti Vučko. Vučko je trebao da bude. Razlog zakaj pa je bil v tem, da je bil volk sredi 70-ih let prejšnjega stoletja v okolici Sarajeva zelo preganjana žival. Vukovi v naravi niso imeli dovolj hrane in so začeli napadati ovce kmetov. Ker pa je bil takrat lov na vukove prepovedan, so kmetje vzeli stvari v svoje roke in volk je bil skoraj iztrebljen. Zato je organizacijski odbor prišel na idejo, da bodo za maskoto glasovali ljudje. Ali je Vučko res dobil največ glasov, niti ni važno. Glavno je bilo, da se reši volka, da bo maskota olimpijskih iger volk. Vučko nima zob z razlogom, da so ljudje v njem videli prijaznega, simpatičnega in včasih malo nerodnega volka. Glas mu je posodil Zdravko Čolić in to ni bilo naključje. Moral je biti Zdravko Čolić. In tako je bil volk, zahvaljujoči zboru Vučka za maskoto olimpijskih iger, vsaj v okolici Sarajeva, deloma rešen. Tako da je delom je vuk spašen v Sarajevo, odnosno v okolici Sarajeva, zahvaljujoči izbor Vučka za maskoto olimpijskih iger. Na tečajni je držal smuče v rokah in imel zob. Potem v prvi varianti smo zaradi kao krvoločnosti volka, smo mu ta zob črtali, da bi bil to, in jaz sem mu narisal prste v obliki V, na ker smo to spremenili in smo naredili prekrižane palce, tako držim palce, da tista V se mi je zdela malo preveč, ne vem, agresivna. Jože Trobec je Vučka narisal grafično. Organizatorji iger pa so seveda želeli imeti tudi tridimenzionalno maskoto. In tako se je povezal s sarajevskim lutkarjem. Ta je izdelal 150 unikatnih maskot za visoke goste olimpijskih iger in vse glave maskot, ki so spremljale odprtje in zaprtje iger. Ivica Bilek, en lutkar sarajevski,
In sva se po telefonu sva se slišala, sem njemu skice poslal, sva se še dvakrat slišala, no in ko sem preletel v Sarajevo, me čakal na letališču z Vučko, tam moram reči, da sem dobil kar solzne oči. To je zame bil eden, če bi bil živo, ki je na zahodu, bi bil v Hollywoodu eden prvih in najboljših. Ker on je v bistvu Vučko, temu rečemo, dodana vrednost, dodal še tisto, ker ni imel grafiče, nekega je v 3D naredil, da to je bilo res nekaj na čista, čista perfekcija, genialno. Ko govorimo o teh maskotah, so potem, je pa ena tovarna, 16 let kasneje so pa tega Vučkota naredili iz pliša, sicer, jaz sem rekel, da je bolj kengiru, kot Vučko ni bil, to se pravi, bil deleč od tega, kar bi mogel biti, ampak bil sem neki drugi priliki v tej tovarni in mi direktor skozi okno pokaže halo in pravi, z denarjem od Vučka smo zgradili tisto halo, ker so ga prodali 126 tisoč komadov. Kot pravi Jože Trobec, bi najbrž tudi sam, če bi imel v sebi tisto pravo, ekonomsko-komercialno žilico, ki je nima, lahko veliko zaslužil. Odziv na maskoto je bil namreč izjemen in organizacijski komite je kmalo izgubil nadzor nad vse splošno uporabo Vučka. Razpisni pogoji pa so določali, da se avtor s prijavo na razpis v celoti odpove avtorskim pravicam. Zato je Trobec za Vučka iztržil le za garažo. Poglejte, to je bil natečaj. In jaz sem takrat imel srečo, da mi je nekdo priporočil doktor Pretnerja starejšega. In ta gospod je prišel k meni domov in meni, da smo se delali takole nasproti in je rekel, mladi gospod, v trenutku, ko ste se odločili za ta natečaj, ste sprejel pogoje in oni vam lahko danes rečejo hvala lepa. Smo, kar se financ tiče, smo imeli potem en kao tožbo proti olimpijskemu komiteju, ko so me pa v bistvu nagovorili v avtorski agenciji, čist iz njihovega vidika, da bi videli, kako se zadeva bi lahko išla. No in takrat so mi pol ponudili oni poravnavo in iz tistega denarja sem lahko kupil garažo, iz prejšnjega ne. Je pa Vučko dal svojemu avtorju prepoznavnost. Olimpijske igre so le olimpijske igre, čeprav na njih nastopaš z maskoto. Najbolj mu je v spominu ostala pohvala bosanskega slikarja Mersada Berbera, ki ga je sam zelo cenil. Poleg tega pa se je Vučko obdržal kar 40 let in to je svojevrsten dosežek. Če kreacija 40 let, in po svoji likovni izvedbi in rekel tudi vsebinski obstane tudi kot dobra pesem, ne? Če jo po 40 letih še zmeri poslušaš, je nekaj na tem pravim, jaz se ga tudi danes ne posramoval. Jože Trobec, ki je znan tudi po liku Čenče in Račku na pašteti, a seveda ne tako kot po Vučku, je bil nazadnje v Sarajevu pred 20 leti. Obisk pred 40 pa je bil posebna zgodba. Pokojni novinar Tasič, te znane četverice. Mislim, da 2 dneva pred olimpijado sva imela podoben intervju za Sarajevsko oslobođenje in me pa na koncu vprašal, kdaj grem v Sarajevo. Sem rekel, pojma nimam, ne vem, če bom še kako rekel, vas niso povabil. Sem rekel, zaenkrat ne. In on to napisal, zapravo oslobođenje je šlo zjutraj, v 7 je bilo v kioskih, ob 9 sem dobil vabilo telegram in moram reči, da je bilo pa potem tisti teden, 10 dni, da je bilo pa res, moram reči, na nivoju vrhunskih in na veliko srečo sem bil tudi pod stopnicami Jureta, ki je dobil srebrno medaljo. Vučko je bil zvezda tudi na televizijskih ekranih, če drugega ne v številnih reklamah. Produkcija RTV Signala je bila posebna zgodba. Vanjo so bili vpeti vsi takratni jugoslovanski centri, združeni v skupni pul, glavna vloga pri zagotavljanju mednarodnega RTV signala pa je pripadla prav Sloveniji oziroma legendarnemu režiserju in producentu Benu Hvali. Beno je recimo leta 1960 režiral prvi slovenski športni prenos, prenos poletov iz Planice, sodeloval kot režiser ali producent na kar 17 olimpijskih igrah in je med drugim tudi oče počasnega posnetka, tako imenovanega Slow Motion. Preden je Beno kakšno leto pred igrami prišel v Sarajevo na čelo produkcijske ekipe, so bosanski televizijci predvsem čakali. Čakali, da se bo nekaj zgodilo. Že kaj, pravi Senada Kreso, prevajalka, ki je bila takrat zaposlena na sarajevski televiziji, potem pa so jo prestavili v drug oddelek k olimpijsko-produkcijsko RTV ekipo. Ta oddelek, pravi danes ena najvidnejših bosanskih književnih prevajalk, so imenovali Lozana.
pa ne po sedežu Mednarodnega olimpijskega komiteja, pač pa zaradi loze, ki se je pila v teh pisarnah, namesto da bi se delalo, poetično dodaja. In ko je odprla predal pisalne mize, za katero so jo posadili, je Senada doživela šok. Gomile papira. To so teleksi zahtjeva ABC Sports i razni televizijski kompanija i radijski kompanija u svijetu na koje niko nije odgovaralo. To so bili papirji zahtev ameriške televizijske postaje ABC in mnogih drugih radiotelevizijskih hiš, na kateri ni nihče odgovarjal. Potem sem začela pošiljati odgovore, kasneje sem dobila še nekaj sodelavcev, na to pa je prišel Beno Hvala. In potem se je vse spremenilo. Beno je za razliko od mnogih iz sarajevske televizije, ki so bili del te ekipe, na čelu z generalnim direktorjem, vedel, kaj pomeni televizijska produkcija olimpijskih iger. Imel je olimpijske izkušnje, imel je vizijo, imel je ideje in neverjetno organizacijsko sposobnost. In potem se je začelo. Beno je prišel leto pred začetkom iger in kar nisem mogla verjeti, kako stvari rastejo, se razvijajo. Prišli so ljudje iz beograjske televizije, iz Ljubljane, iz Zagreba in kakšen mesec pred igrami smo res imeli ekipo. In to v stavbi, v katero smo se šele vselili. Spominjam se, kako smo generalni direktor televizije, Beno in jaz kot prevajalka, pričakali Samarana, ki je prišel preveriti, kako stojijo zadeve. Dvigalo takrat še ni delalo, za Samarana pa so ga pognali. In ker še ni bilo do konca usposobljeno, so javili človeku v strojnico, kdaj mora dvigalo sprožiti. Vse je bilo v redu. RTV center je bil do konca zgrajen, začele so se priprave, suhe priprave, generalke in potem olimpijske igre. I onda su krenule su pripreme, probe, suhe probe, prave probe do generalne i naravno onda olimpijada sama. Beno Hvala se je na olimpijske igre v Sarajevu v bistvu pripravljal že od trenutka, ko je postalo jasno, da bodo igre leta 84 v Jugoslaviji, se spominja Marjan Lah. Za voljo moči ali pa ugleda Bena Hvale in nekega vendarle kohezijskega upora JRT-ja v odnosu do Ženeve, je JRT samostojno produciral brez zunanjih režiserjev, producentov in tako naprej, svetovalcev olimpijske igre. To je prvo priznanje. Drugo priznanje je bilo, če govoriva z ljubljanskega stališča, pa seveda to, da je v kompletu prevzel nadzor produkcije radiotelevizijskega signala studio RTV Ljubljana z Benom Hvalo, ki je postavil svoje ljudi in jih tudi učil. On je učil od leta 79 naprej kolege iz drugih studijev. Posebej jih je spoznaval s športom. Recimo, kakšne metode je ubiral. Beno Hvala je po premisleku in tudi po fizičnem odnosu do zapletenosti produkcije eno lažjih, na oko lažjih disciplin dal kolegom iz Prištine. To so skoki, ki so zapleteni, če nimaš občutka za let, za amplitudo, za odriv in za vse te podrobnosti, ki seveda kolegi niso vedeli ničesar o skokih. On jih je imel 3 leta v planici. Po leti niso skakali, ker takrat še ni bilo tega, trave in umetnega naleta, ampak so na mizi skakalni stali lokostrelci in streljali z lokom. In kamermani iz Prištine so morali puščico spremljati, ki je padala v globino. In to so dokaj dobro natrenirali, ker niso bili slabi. Skratka, Beno Hvala je bil tisti, ki je potem prevzel to celotno organizacijo, učenje, usmerjanje, komunikacijo tudi z Ženevo. In za svoje delo je dobil številne čestitke že med samimi igrami. Sploh Američani, ki so bili vse skozi malce skeptični, so na koncu spoznali, da imajo opravka s profesionalci. Kot se spominja Ivo Milovanovič, takrat urednik športnega uredništva na televiziji Ljubljana, pa so bile igre bolj kot za našo, pomembne za ostale televizije v Jugoslaviji. Težko bi rekel, da je to bila neka prelomnica za TV Ljubljano, ampak za JRT pa zagotovo, kajti mnogi nikdar več niso spremljali športnih panog, ki so jih spremljali na olimpijskih igrah in za njih je to seveda enkraten dogodek in verjamem, da je tudi njim ostalo
veliko, veliko lepih spominov. Strokovnjaki so ocenili, da si je igre prek televizijskih ekranov ogledalo 2 milijardi ljudi po vsem svetu. Začelo se je seveda z otvoritveno slovesnostjo na stadionu Koševo. Uradno je igre takrat odprl Mika Špiljak, predsednik predsedstva Jugoslavije. Oglašavam, da so 14. zimske olimpijske igre v Sarajevu otvorene. Začele so se torej 14. zimske olimpijske igre Sarajevo 84. Ob navdušenem odobravanju 50 tisoč glave množice na stadionu Koševo. Častne salve, na tisoče balonov in na tisoče rok maha v pozdrav olimpizmu in našim igram, ki so se torej tudi uradno začele pred nekaj trenutki in tu je izjemna podoba na stadionu Koševo. Še vedno dekleta tu pred nami, snežinke, olimpijski simbol Sarajeva. Tako sta prvo dejanje iger za poslušalce takratnega radija Ljubljana spremljala legendarna, žal že pokojna, reporterja Franek Trefalt in Franci Pavšer. Olimpijske igre so se torej uradno začele, dogajanje na stadionu Koševo pa še ni bilo konec. Med drugim se je zgodil tudi trenutek, ki je ostal v spominu skoraj do vseh, ki so bili takrat na stadionu, pred televizijskimi ali radijskimi sprejemniki. V glavni vlogi pa takrat najboljši slovenski alpski smučar Bojan Križaj. Obljubljam, da bomo na teh olimpijskih igrah nastopili v pravem športnem duhu, da bomo spoštovali pravila in se po njih ravnali. V slavo športa in čast svoje domovine. Ja, Bojan, to je bila olimpijska zaprisega za otvoritev iger v Sarajevu. A je bil ta premor eden najbolj neprijetnih trenutkov v tvoji karieri? V tistem momentu vsekakor. Zdaj pa se mi zdi, da je bilo simpatično. Jasno, publika, ki je videla, da sem v težavah, mi je pomagala. Sem bil pa jasno sam kriv. Prvič, ta procedura za prisege se je začela že kar nekaj časa prej, ko so me, zdaj ne vem kdo, organizatorji, izbrali, da to pač povem. Potem se je pojavil problem jezika, v katerem jeziku bomo to govorili, a je to srbohrvaščina. Jaz sem vztrajal, da je to slovenščina in mislim, da so imeli kar kakšno debato, niti ne v Sarajevu, po mojem bolj v Beogradu, da so enostavno to odobrili. Rdeči telefon je verjetno zvonil, ne? Ja, mislim, da je skor pregor. Ja. V glavnem, jaz sem dobil potem tekst, napisan sem rekel, te dva stavka, to bom jaz oddelal suvereno, no pa ni bilo čistko suvereno. Nisem imel niti s seboj lista papirja, tako da tista pauza, ki mi je publika namenila, mi je prav prišla, da sem mečkan resetiral svoje možgane. Tudi Tone Vogrinec se spominja, da je predlagal Bojanu, naj ima za vsak slučaj s seboj listek z besedilom, pa ga ni poslušal. Ma kje pa, stokrat sem ponovil, stokrat, ti povem, ob ponoči me zbudiš, ti povem točno. Ampak, celi auditorij, cel svet, na milijone gledalcev se gleda, se je moj zataknilo. Vse skupaj je na koncu res izpadlo simpatično, pa še zapomnili smo si za prisego v imenu športnikov. Tako kot smo si tudi prihod olimpijskega ognja na stadion. In zdaj Ivo Čarman na stadionu z olimpijskim ognjem. 6 spremljevalcev tekačev ima. Ivo Čarman, ki je pritekel v tisti znameniti oranžni trenirki, pozneje jo je poklonil Sarajevskemu olimpijskemu muzeju, se spominja, da ga je pred prihodom na stadion najbolj skrbelo, da med vožnjo v tekaški smučini olimpijski ogenj, ki ga je držal v eni roki, ne bi ugasnil. In ker rezervnega plana ni bilo. In ne vem, kako bi se zmazal s tistega in sem tisto ogenjček gledal pred sabo, ko sem šel pol na smučak, sem jo, hvala, daj še zdržal malo, sem jo podnese pa drug. Ta problem rešajo, če ne bo. Ivo Čarman, predzadnji nosilec olimpijskega ognja, predal ga bo Sandi Dubrovčič, ki že čaka ob govorniškem odru pred častno tribuno. In polje, ko smo jaz prišel do Sande Dubrovčič, sem rekel, čoveče, evo ti svetlosti, pa sem mi dal. Takrat je na stadionu to odmival ta stalek. In potem sem dal Sandi, Sanda je prižgala in potem sem pojmo temo,
ma 5 minut, 10 minut nisem videl, kaj sem obrnil tam nazaj, pa nazaj podhod. Olimpijski ogenj je zagorel na stadionu Košovo. Nepopisno vzdušje. Imena Čarman, Dubrovčič, Strel, Križaj bodo šla v olimpijsko zgodovino tudi za voljo te uvodne olimpijske slovesnosti. Spomnim se pol, da smo oba Sando in skupaj sedela na klopci dol, pa oba sva jokala obje. Ne vem, je to, da je to za nama, ali kakšna časna je doletela. Skratka, nekaj v tem kontekstu je to bilo nekaj. Sreča, navdušenje, ponos. Paleta čustev je v tistem času prevevala predvsem Sarajevčane, ki so vsak po svojih močeh prispevali svoj delež k organizaciji. Tako so svet preplavili posnetki domačinov, ki po vsem mestu s svojimi pripomočki z ulic in pločnikov odstranjujejo sneg, ki ga je pred začetkom iger zapadlo toliko, da ga pristojne oblasti niso uspele odmetati. Pomankanje snega je bila velika skrb pred začetkom tekmovanj, potem pa ga je bilo kar naenkrat preveč. Ampak ta sneg je poskrbel, da je bilo mesto lepše, skrila se je marsikatera umazanija, pa še kaj nedograjenega, predvsem pa je združil meščane. Vsi so imeli pred očmi isti cilj, se spominja Ahmed Karabegovič. Dakle, sve te strukture grada su bile. Vse strukture so dihale z istimi pljuči, vsi so želeli nekaj prispevati. Želeli smo svetu pokazati, da Sarajevo ni le mesto spomina na Gavrila Principa in na uničenje mesta v drugi svetovni vojni, pač pa da je to moderno mesto, mesto športa, prijateljstva, druženja in to so ljudje pogosto izpostavljali. Grad prijateljstva, grad druženja in to so ljudi vrlo često isticali. Ljudje so živeli z olimpijskimi igrami, pa naj bo to lokal, naj bo to tržnica, naj bo to baščaršija, naj bo to prihodje na letališču. Povsod so z navdušenjem sprejemali goste, udeležence teh olimpijskih iger in to smo si res obdržali v dobrem spominu. V Sarajevo so v času olimpijskih iger prišli tudi številni zvezdniki, pa kronane glave, politiki, kdo od njih celo v olimpijsko vas, se spominja Tone Vogrinec. Nekega večera v olimpijski vasi, tam ob 22. uri, je bila tišina. Tam ni bilo možnost imeti kakršnokoli fešte ali pa karkoli, da bi... To so resne zadeve. In prije Tomaš Cerkovnik, žal pokojni, do mene, Tona, pridi hitro, Amerikanci imajo koncert. Kje je koncert? Na hodniku, taka sala velika, če so olimpijska vas, na hodniku so take stopnice bile in tam sedi cela ameriška reprezentanta, cela, kaj sem, 30, 40 Amerikancov in pride John Denver, v tistem času svetovna zvezda, s kitaro in je za njih imel koncert. In mi s Cerkovnikom sva sedela tam do polnoči in poslušala muziko. To je bilo tako doživetje, da to ne moreš razumeti. Lepe spomine na olimpijsko vas ima tudi Bibija Biba Kerla, ki je bila atrakcija iger. Domačinka je namreč nastopala v hitrostnem drsanju, čeprav je prvič drsalke nadela šele slaba 3 leta pred igrami in temu primerno tudi tekmovala. Vi vrlo dobro znate, da olimpijska sela po olimpijskim vrlištima so razbacani po disciplinama. Veste, da so ponavadi na igrah olimpijske vasi razpršene naokrog. Smučari imajo svojo vas, drsalci so na drugem koncu. Sarajevo pa je imelo to srečo, da smo bili vsi na enem mestu. Tako smo se srečevali v restavraciji, v paviljonu, v naših stanovanjih in se pri tem spoznavali. Nikoli si nisem mislila, da bom tako spoznala Erika Haydna, 4-kratnega olimpijskega prvaka, pa Jureta Franka, Bojana Križaja, pa Primoža Ulago, od katerega smo pričakovali kolajno. Na koncu pa jo je odnesel slabše kot jaz. On je bil 53, jaz pa 27. On je bil 53, jaz sem bila 27. Uvrstitvam in tekmovanjem bomo posvetili naslednjo oddajo, tako da nam bo Biba Kerla zdaj le raje povedala še eno anekdoto iz kategorije Dobri gostitelji. Po, išla sem s njima v grad, imam jedno izuzetno dobro anekdotu. Hitrostne drsalce sem odpeljala v mesto, v eno pizzerijo, 7 jih je bilo. Preden je natakar prinesel račun, sem ga sama že poravnala. In ko so potem hoteli sami plačati svoj delež, saj veste, kako je to drugod, vsak želi plačati samo svojo vsoto, sem si izmislila, da je za vse z akreditacijami v tem lokalu brezplačno. No, naslednji dan je 25 ljudi čakalo pred lokalom na brezplačno pico. Čakaj, če pico brezplačno.
Organizatorji igr so vse Sarajevčane namreč prosili, da se izkažejo kot domačini in da, če le imajo to možnost, oddajo svoje stanovanja, hiše, sobe, ker je primankovalo nastanitvenih kapacitet. In s tem tudi zaslužijo kakšen dinar ali dolar. Tako je arhitekt Zoran Doršner, ki smo ga spoznali v vlogi iskalca primernih terenov za alpske in nordijske discipline, oddal svoje stanovanje štirim ameriškim sodnicam umetnostnega drsanja. Te so bile navdušene nad domovanjem, nad ustrežljivostjo gostiteljev, ki so se izselili iz stanovanja. Zoran sinovoma na Jahorino, kjer je pomagal pri organizaciji tekmovanj, žena Dragica pa k mami. Večer, preden so odšle iz Sarajeva, so pri Doršnerjevih sodnice naredile zabavo, povabile svoje ameriške prijatelje in ko so zavore popustile, so očitno vsi vprek telefonarili v Združene države. Zoran je zato izvedel šele takrat, ko je poštar prinesel račun za telefon. Ja, to nisem mogel platiti. To je bilo, da sem ja moral kredit uzeti, da ja taj kredit. Tako da ona planirana zarada na iznajmu kuće, to je prekriženo. Tega računa nisem mogel plačati, vzeti sem moral kredit. Tako da je šel načrtovani zaslužek v ta račun, pa še dodati sem moral denar, ampak to je bila moja obveza, moj obraz. Sem pa tarnal, koliko so me te ameriške dame stale, ampak kriv sem bil sam, lahko bi izključil telefonski priključek. Potem pa je v času vojne v Sarajevu, ko smo bili obkoljeni, z njihovega naslova v New Yorku, prišel prek Rdečega križa za nas paket, dragocen paket s hrano, vodo in pismom. Takrat namreč nismo imeli niti vode. Hitro sem pozabil na telefonski račun in si mislil, to so pravi ljudje. Prav, da so imeli tisto žurko v našem stanovanju, ki je bilo takrat njihova mala ameriška ambasada. Zaslužili so, imali so ovaj veliki skup ovde i to je bila ovako jedna mala ambasada američka u Sarajevu u našoj kući. Dobro se z dobrim urača, vsaj včasih. Sarajevo je med igrami živelo tako rekoč non-stop, se spominja Jabučar Nasir, ki se kot predstavnik že 14. generacije ukvarja z ročno izdelavo bakrene posode in ima v najstarejšem delu Baščaršije svojo prodajalno. Leta 2005 je izdelal džezvo prostornine 800 litrov, s katero se je vpisal tudi v Guinnessovo knjigo rekordov. To je davno bilo, je leo sad 40 godina, ali kot je to bilo juče. Tega je že davno, 40 let, a zdi se mi, kot da je bilo včeraj. Tako sveži so spomini. Vsi smo živeli in delali ob zavedanju, da smo med tako veliko konkurenco dobili olimpijske igre. Vsi so rekli, da je Bog z nami in res je bil. Mi smo bili tukaj, odprto smo imeli, tudi po noči, veliko je bilo turistov. Spoznal sem tudi pokojne starše Bojana Križaja, s katerimi smo se vsako noč zabavali. Vsi smo zelo resno vzeli to, da vse, ki so prišli, kar se da najbolje pogostimo. Bilo pa je res veliko ljudi, kot v Čebelnjaku. Spomnim se, kako smo obsodili nekoga, ki je imel takrat tukaj restauracijo in je igralcu Kirku Douglasu za večerjo zaračunal nenormalno visoko ceno. Ni bilo treba sodišča, da ga obsodi, mi smo ga meščani in ta človek je potem zapustil gostinstvo. Osramotil je najprej sebe, potem je pa želel še nas. To je na takih slabih stvari, ki so se zgodile, bilo pa je na pretek pozitivnih dogodivščin. To je jedna od ovako loših stvari što se desilo, a ove ostale pozitivne dogodovštine bilo je na pretek. Baščaršija je bila tudi obvezna destinacija, ki so jo ob ogledu olimpijskih iger obiskali številni Slovenci. V Sarajevo so prišli v veliki večini z avtobusi, vlaki, iz Maribora in Ljubljane sta vsak dan odpeljala dva vlaka. Za potrebe tako imenovanega belega vlaka je železniško gospodarstvo Ljubljana v tovarni tirnih vozil v Mariboru naročilo dva jedilna vagona. Izdelali so ju tik pred zdajci, januarja 84. Letalska družba Adria Airways pa je v letih pred igrami kupila dve novi letali. Tudi to, kako so prišli v Sarajevo, so pred kratkim za Val 202 razmišljali poslušalci in obujali svoje spomine na tiste dni, od povsem turističnih do delovnih. Najprej nas je poklical Mišo. Ja, to je šlo celo podjetje, jaz sem bil takrat v projektivi v službih, ko je bil splošni projektivni biro in smo imeli sindikalen izlet v Zlatom dol, cela služba. Ne? In smo se pač izbrali smuk, ne? Je bilo zelo hudo neurje, ne? In so odpovedali smuk, tako da pa se nas preselili kaj na en drug, tam ne vem, ko so bile, vem, da smo gledali ene senkačice, ne,
nekaj malega, sam pa ne vem, pa po glavnem verjeten je dobil, ker ne spet čevapi, pa ražniči, pa rakija, pa tak, ne verjeten. Branko Česnik, živim v Pivki, podjetju, se pravi v Postojnski jami, kjer sem zaposlen. Sem obvestili, da takratna mladinska organizacija, se pravi, nekako formira delovno brigado, po vzoru takrat so bile tudi mladinske delovne akcije, ne, kjer ne bi mladi gostinci šli pomagati dol na olimpijske igre. Ne. In seveda, rade volje sem se prijavil, iz Postojne smo šli štirje, razdelili so nas po hotelih, nekateri v hotelje, no jaz sem imel srečo, da so me dodelili na Belašnico, sicer na cilj smuka, en kiosk so mi zadolžili, tam sem pač pripravljal ta kiosk in kadar je bilo tekmovanje ali pa treningi in priprave, smo stregli pijačo in hrano, take. Za tisti čas fast food, burek, hot doge in podobno. Moje ime je Diana Pelozar. V Sarajevu sem pa delala kot velika večina prostovoljcev, ki smo takrat se odpravili v Sarajevo in pomagali pri sami izvedbi in organizaciji olimpijskih iger. Prebivalci so nas prijeli, kot da smo njihovi, nobene razlike. Tu nismo vedeli, kdo je kdo, kdo je kaj, kdo odkot prihaja, vsi smo bili eno. Spomnim se, še posebno ponosna sem bila na samo otvoritev in zaprisego Bojana Križaja, ki je zaprisegel v imenu športnikov v slovenskem jeziku. Najbolj mi je postalo spominu praznovanje naše medalje Jureta Franka, ki je pač pridobil medaljo ravno v času, ko je bilo žalovanje za gospodom Andropovom, ki je nažalost takrat ravno umrl. In ker je bilo v Jugoslaviji razglašeno vse splošno žalovanje, smo pač, veste, vse smo bili spoštljivi do žalovanja, ampak medalja je pa le medalja. Tako da v bistvu so kompletno vsi lokali v Sarajevu ilegalno praznovali in na koncu celo organi pregona so se nam pridružili. Ne? Podobnih spominov je ogromno. Kar nekaj jih je zbral Eldin Hodžić, zgodovinar zaposlen v Muzeju olimpijskih iger v Sarajevu. Začenja s tisto, prej omenjeno, o namestitvah. Recimo ono što je obilježilo olimpijske igre i što je ostalo u sjećanju svima koji su dolazili u Sarajevo. Nekaj, kar gotovo je zaznamovalo olimpijske igre in je ostalo u spominu tistih, ki so takrat prišli u Sarajevo, je tudi to, da mesto ni imelo zadosti namestitvenih kapacitet. Seveda smo prej zgradili polno hotelov, ampak vseeno ni bilo dovolj prostora za vse. Bil sem majhen, ampak dobro se spomnim začetka dnevnika iz leta 1984, ki ga je novinarka začela z novico, da prosijo vse meščane, ki imajo kakšno prosto posteljo, da odidejo na železniško postajo in poskrbijo za obiskovalce, ki nimajo kje spati. Veliko ljudi se je odzvalo in to je posebnost Sarajeva. To se nikoli ne bi zgodilo, ne v Salt Lake Cityju, ne v Šamoniju. Tam bi spali na cesti. V Sarajevu se to ni smelo zgoditi. Veliko turistov s seboj ni imelo gotovine, pri nas pa bančne kartice še niso bile tako zelo v uporabi, zato so te ljudi, taksisti, vozili zaston. Če kdo ni imel denarja, pa je bil lačen, je dobil zaston kosilo v katerikoli čevabdžinici. Tako je bilo v Sarajevu od nekdaj, med igrami pa je to prišlo še bolj do izraza. Ali pa recimo ta zgodba. Pred olimpijskimi igrami so v Jugoslaviji obstajali seznami kriminalcev, obsojenih in neobsojenih. In vse te, ki so bili na seznamih, so prosili, da se javijo in ostanejo v času olimpijade prostovoljno v zaporu ali pa da zapustijo državo. In to so storili. Sarajevo je bilo in je od nekdaj znano po žeparjih, a takrat v času olimpijade ni bil prijavljen niti en incident, da bi komu kaj ukradli. Sarajevo je poznato po žeparošima, toga od uvijek je bilo i ima i danas. Tih 15 dana ja ne znam da, ikad, da je prijavljen jedan nestanak novčanika u Sarajevo. Takrat je bilo v Sarajevu čisto vse mogoče. Zato so predvsem tujci igram rekli tudi olimpijske nema problema igre. Šoferi, vodiči, pomagači, uvijek su govorili nema problema. Sve se kaže sredi, pa nema ovog alata, ma nema problema, sad ćemo ga donijeti, pa nema ovdje ljudi da rade, ma nema, sad će oni doći, odmah će početi raditi.
Tako se Zoran Doršner spominja, kako se je čisto vse brez problema rešilo. In to je bilo še posebej všeč članom ameriške ekipe ABC, razlaga Tone Vogrinec. Teh ABC-jevcev je bilo na vsakem koraku nekaj. Vsi lokali so bili polni, ekipa je bila zelo, zelo številčna in nekega dneva se vsi pojavijo z majicami. Pa pogledom in na velik napis na prsih nema problema. In mi smo se začeli smejati in to je dejansko bilo takrat. Vsi ljudje, kogarkoli si vprašal na cesti, ali pa funkcionarjev, ali pa organizatorjev, ali pa odgovornih oseb, ali lahko to pa to, nema problema. To so se Amerikanci po enem parih dnevih navarili in se dali izdelati te majice, nema problema in vsi so se smejali. No ja, kakšna težava se je vseeno našla. Zoran Bibanović je danes predsednik Združenja turističnih agencij v Bosni in Hercegovini, napisal je kar nekaj knjig z področja turizma, zadnja izdana pred kratkim ima naslov Bosna in Hercegovina, kulturna vrata Evrope, v kateri piše o tem, kako lahko Sarajevo postane top kulturna destinacija. Leta 1984 je imel 30 let, sodeloval je pri organizaciji iger in se spominja ene od težav. Jedna od promašaja naši, jaz sem to vodil. Vstopnice, to pa je bilo nekaj, kar je bilo zgrešeno. Zadolžen sem bil za VIP goste in njihove vstopnice, ki so bile že natisnjene nekoliko nesrečno. Na zadnji strani je bila narisana ura s kazalcema, ki sta kazala, kdaj je neka tekma, in že to se je slabo videlo. Poleg tega je bila natisnjena cena vstopnice v naših dinarjih za domače goste, mi pa smo dobili ukaz, da jih moramo tujcem prodati po 5-krat ali 10-krat višji ceni. To je bila katastrofa. Vseeno pa velja, da so bile to najbolje organizirane olimpijske igre in razen nekaj manjših zapletov ni bilo niti ene tožbe. Organizatorji zimskih iger v Lake Placidu, ki so jih gostili pred nami, so morali plačati več za tožbe, kot jih je stala sama organizacija. Si predstavljate, koliko so plačali Američani samo zaradi tožb ljudi, ki so na primer ostali nekje v hribih po noči? Pri nas se to ni zgodilo. Zamisli, koliko so Amerikanci platili raznim ljudima po raznim tužbama, jer su ljudi ostali da noće u planinama i tako dalje. Kod nas to nije se desilo. Dokumentarni podcast Sarajevo 1984 na valu 202. Bjelašnico smo doživljali danes z večjih zornih kotov. Reporterju v reporterski kabini je kajpak najtežje. Oddaljeno cilja in dogodkov se lahko zanese le na monitor in potem, ko se tekmovalec pojavi na spodnjem delu proge na svoj oster pogled in nazadnje na semafor, ki pove vse, kar je za tekmovanje potrebno. Enaka pomagala razen monitorja imajo seveda tudi gledalci, le da so veliko bolj neizprostni od reporterjev. Val navdušenja se brž poleže, kadar tekmovalec napravi napako. Toda treba je priznati, ko so nastopali naši, so bili navijači enoglasni. Bali smo se že, da jim bodo pošle moči, navijačem namreč, kaj te organizatorje na tekmi očitno pričakoval največ šparovnih gorencev, pa je zato postavil nedaleč od izteka ali nekaj hišic, kjer so prodajali pijačo. S tem pa je odpadla še ena skrb, če pijače ni, tudi stranišča niso potrebna. Po barvah nosu in razpoloženju sodeč pa je bilo iznajdljivosti tudi tokrat dovolj. Dejmo na sonce, dejmo, do petka, do petka pa. Ostanemo. Kar bo pa bo. Kar bo pa bo. Medalja je naša. Zustivo, zustivo, tam. Ej. Ko ja. Če ne pa ne nadjele. Medalja je naša. Tole je bil del reportaže Dareta Miliča, velikega mentorja naslednjih generacij radijskih reporterjev. Tudi mene je vzel pod okrilje. V drugi polovici 70-ih je bil urednik Vala 202, konec 90-ih pa prevzel športno uredništvo in ga potem več kot uspešno vodil do odhoda v pokoj. Dare je bil del 15-članske novinarske ekipe Radija Ljubljana, kot tudi reporter Rajko Dolinšek. Ja, to je bil olimpijske igre v Sarajevo, so bile, kar se naše redakcije tiče, če se prav spomnim, to je 40 let nazaj, pa kot sem rekel, bil sem takrat še mlad nadobuden novinar najmlajši redakciji, pa prvi olimpijske igre, ampak mislim, da je
šlo vse brez najmanjših težav, tudi po tej tehnični plati. Mi smo imeli sabo svojo ekipo, Radio Slovenija oziroma tedaj še Radio Ljubljana je bil sicer član jugoslovanskega pula, ampak Slovenci smo bili pač za voljo slovenskega jezika, podobno kot Makedonci, v bistvu posebej, medtem ko Sarajevo, Zagreb in Beograd so imeli pa skupno ekipo, tako da mi smo v bistvu delali sami zase in kolikor se spomnim, je vse potekalo brez najmanjših težav. Spremljanje domačih olimpijskih iger je bil za naš radio kar velik zalogaj. Kot smo prej slišali, poleg prenosov so novinari pripravljali tudi reportaže, pogovore, komentarje, ocene, skratka popoln program, ki ga je zasnoval Franci Pavšer. Tehnična ekipa, približno 50 ljudi, je bila vključena v skupni jugoslovanski tim, zagotavljala je ves ton z Bjelašnice, tudi za televizijske prenose, velik del opreme pa jim je posodila ameriška družba ABC. Radijska ekipa, ki je šla v Sarajevo pod vodstvom Naceta Puglja, je bila velika. Sestavljali so jo tehniki iz Kopra in Maribora, pa tehnično-tehnološka skupina iz radijskega laboratorija. Inženirji iz Radija Ljubljana so imeli zaradi strokovnega znanja veliko vlogo že pri načrtovanju tehnične izvedbe olimpijskih iger. In Ljubljana je imela v okviru jugoslovanske radiotelevizije verjetno največ znanja in izkušenj. Tle je bil problem zimske razmere. Planica, Kranjska gora, Pohorje, Pokljuka, to se je vse v ekstremnih zimskih razmerah delali in so imeli tudi izkušnje fantje z teh dogodkov, pa z tega, tako da so znali predvideti, kaj se lahko dol zgodi. Na radiju je veljalo, če si speljal planico, boš speljal tudi olimpijske igre. Pravi Vili Natlačen, ki je bil v skupini tonskih mojstrov zadolženih za povezave in javljanja za Radio Ljubljana. Ga ni bilo človeka, ki bi takrat rekel ne. Sem 300%. Vsi bi radi šli. Vsi bi radi šli. Cela jesedna naša skupina bi šli vsi. 100%. Zastupili smo se pa tudi tu skupin, mislim. Terenci v glavnem smo bili. Tako da v bistvu vse, kdo bi šel, ne bi rekel. Ekipo treh, poleg Vilija je bil v ekipi še Stane Košmeral Šibica, je vodil Matjaž Prajcer Špricko. Tamav Šef, kot so mu rekli sodelavci, ki je bil predtem že na sredozemskih igrah v Alžiru in seveda na vseh domačih športnih dogodkih. Mi smo kot tehniki 30 zorganizirali, da bojo te prenosi pa to, kar je bilo predviden za recimo za val 202, čeprav je poročila šla tudi recimo za prvi programa, kakšen javljene pa to. Ne, začel se je to, kva pa vem, recimo en mesec preden smo šli, kva bi za narobosa vzeli, ko ga bomo imeli dol, kaj ne bomo imeli dol, ko v bistvu ten dol smo imeli komplet studio s takim magnetofonem, ki so bili tukaj, so tudi dol postavili, ne mi, ker te drugi, ki so bili tudi tehniki, ne v bistvu, oni so šli na en kok prej, kakor mi dol, da so pa nas na ta nas studio postavili, pa so pa v bistvu oni bi rekel, kot temu IRT-ju, jugoslovenska radio, televizija pomagali, recimo, da so pripravili vse aparature, pa vse recimo na Belašenci, na Jahorini in tam koliko je bilo, da so tudi delali za njih, ne, smo delali Radio Ljubljana, recimo. Čeprav je bil sam studio v Sarajevu že pripravljen, je bilo kar nekaj organizacije in predvsem opreme, s katero so do vrha naložili stoenko, se spominja Stane Košmerl. In mi smo vsa to robo, ki je ostala, ki jo niso prej odpeljali, že stlačili v to stoenko. Stoenko smo dali na vlak in smo se z vlakom dol odpeljali. Ne? Mi smo bili v spalniku, ne? Zato je bila stoenka čist polna. Tudi privatne robe, ne, kar si rabo neki za tiste, koliko šta, tri tedne. Mesec. Pa ni tako malo robe bilo, tudi, mislim, tudi za obleč, smo kar nekaj rabili. Tako je po zimi. Ja. Stanovali so v enem od stanovanj v naselju Dobrinja, ki je bilo zgrajeno za nastanitev novinarjev in športnih funkcionarjev. Spomnim se blata in nesnage in vsega. Tist dan, ko smo prišli v Sarajevo, sem jaz rekel tole pa olimpijske igre bojo, ne, sigurno ne, ne. Z buldožerjem zaravnane smeti, to je bila okolica. In a bojo to olimpijske igre ali ne, kako bo to zgledalo, je bilo žalostno. Pol je pa pred začetkom padel sneg, ne, in je to vse pokrilo in zato je bilo vse pravljica. Idealno. In tisto prvič je bilo, se je zgodilo, kakor se spomnim, da so po Sarajevu ženske v teh dimijah, ne, svoje opravi, kidale sneg.
popločnikov. Njihovo delovno mesto je bilo v mednarodnem RTV centru, v srednji medijski hiši, v kateri so bile vse medijske postaje in kjer je danes RTV Sarajevo. Po zajtrku smo šli mi v Mrtvac, to mednarodni RTV centar je bil to in je dobil takrat naziv Mrtvac. Ne? Prva klet, kjer je bila, so bili ti prostori rezervirani za jugoslovanske postaje. Zraven pred nami je bil SH Pul, se pravi srbo-hrvaško govoreči, Hrvatije, Srbi, Bosanci, pa Črnogorci, pa so bili Makedonci, pa so bili iz Kosova, so bili kot tako malo egzotine. Ker recimo tile iz Kosova so se zaklepali v studio. In tam, ki si prišel, si potrkal in je on odprl za 3 cm, pogledal ven, tako da z njimi se recimo nismo kaj dost družili. In ta SH Pul je imel eno super moderno mešalno mizo z stvarmi, ki se jih me še sanjalo ni, da obstajajo in so imeli težave, ker ti moraš tehnologijo obvladati. Oni so se poučili še tam, ker tudi oni niso videli teh mešalnih miz pred tem. In se spomnim, enkrat smo bili mi trije, jaz sem bil zadolžen pri nas za daljinca. Ker so to je bilo šibica, prešal te na 6, pa sem prešal to na 6. In je ta Nikitovič, beograjski novinar, hodil tam obhodniku in pride not, pa prav pa, a vi ništa ne radite, ne? Delamo, ne? Špricko ima prenos, Vili je mogli slušalke gor, snema iz Igmana eno poročilo, prav, kaj pa ti delaš, rekel, jaz pa to, pa čakam, če bo kdo kaj posnel, ne? Prav, jaz lahko pri tebi zdaj preslamem. Lahko. In mu poslamem in pol sem ga slišal, ki je on kričil tam, da nikad ne čujem, što so Slovenci tehnologijom uradili. Zgleda, kakor da nihče nič ne dela, pa vse dela. Tehnologija je bila stara, tist, kar se je kupilo za tiste denarje, smo kasneje ponucali, ne? Ali pa tle, ki še studio opremili. Da, mi smo svoje 3 kanale obvladali. V nulo. Takrat je Gorenje razvil teletekst. In teletekst je rojen 84 v Sarajevu. In takrat smo imeli že na daljinca, zato je šibica imel daljinca, ne? Smo imeli že podatke na teletekst, odvisno, koliko so jih hiter notor vnašali, ampak je bil že teletekst. Stane Košmerl Šibica pa se spomni tudi ekipe ABC-a. ABC je imel ekipo 105 ljudi, kakor se jaz spomnim. Edino, kar so se po domače naučili, je bilo, nema problema. Ne? Ker to je pa, to je pa slogan, res bilo. Slogan je. Ja. Karkoli si rekel, nema problema. Ker ni bilo koša za smeti, lahko dobimo, nema problema. Ne? In to so se tudi Američani so že pozdravljali, nema problema. Ne? So pa bili, ja, kakor ta glavni, ne. Ker mi smo imeli tudi te centrale, ki so bile na te aparature, so bile z Amerike, od ABC-a, meni se zdi. To je vsekakor bil prvi tak večji projekt za ekipo in seveda je bilo tudi kar nekaj treme. Baj se ti že, hlače tresejo, ne, ker ni vsak dan to, ne. Pa še, recimo, jaz svojega stališča še izkušen nimaš, ne. Špricko je bil v bistvu star maček, ne, kar se tega tiče. Ne. On je tudi tle vodil ekipe, pa dobil zadolžitve take, mečken bolj, recimo politika je bila takrat, če si ti delal en politično stvar, kakšen obisk predsednika države, kongres. Ljubljan ali pa kongres, pa to je bilo tudi spet kar zahtevno. Ne. Ampak mi, ki smo bili pa mularija, ne, se imaš nekoga, ki se lahko nanga obrneš, ne. Ampak ni zmeri zraven, ni, če se ti lotaš, če se usedeš za mizo, ne, si pač ti to, ne. Saj pri tem načinu dela, ki smo ga mi imeli, ne, sta bile dva strahova. Eden, da bo kaj crknil, kar se ni redko zgodil, drug je bil pa to, da se boš zaštrikil, se reče po domače, ne, da boš nekaj narobe naredil, da ne boš
govoril oziroma pošiljal v tisto smer, kamer si hotel. Ne? In tle je bila koncentracija, je bila res takrat, ko si delal tisti, je bilo, si mogel zelo, zelo razmišljati oziroma nisi smel nič lompati. In kot se spominjajo tonski mojstri Matjaž Prajcar, Stane Košmerl in Vili Natlačen, ni bilo storjene niti ene napake. Eden od spominov, ki jim je ostal, pa je tudi to, kakšen je bil odnos do udeležencev olimpijskih iger. V bistvu vsi so bili blazno srečni, če so koga videli, da ima akreditacijo, da ima te stvari. Ne? Enkrat smo šli, takrat je bil predstavitev Calgaryja za olimpijske igre. In ko smo se vračali, je špricko pelo jasno v enosmerno cesto. Ne? In je policaj ga ustavil, ne? Je videl nalepko, je videl akreditacijo, je rekel obrn ali pel naprej, skratka, brez sankcij, brez vsega, sam da si bil član tega. Nazaj smo šli pa z avtom. Spomnim se pa tega, da smo se v ene dvakrat ali pa trikrat ustavili na kavo, ne? In ne vem, če smo jo enkrat plačali. Ker, oho, olimpijske igre, šteta što križaj nije mogel, a imamo i srebro, imamo i jureta in tako naprej. Tako da so v bistvu tudi pol izven Sarajeva oziroma po celi Bosni, ne? Še zmeri so bili ushičeni pa ponosni na to, da koga vidijo, da koga srečajo z akreditacijo. Ne? Jure Franko sedaj se bliža tistemu koncu, kjer je obilo gledalcev v progi. Jure, Jure od vseh strani. Jugoslavija, Jugoslavija. To je vsekakor izjemen olimpijski trenutek tukaj na olimpijski bjelašnici. Izjemen ambijent in Jure Franko proti cilju. Zdi se mi, da ni storil na nobene napake. Kakšen bo njegov čas? Odlično! 1.26.26. Skupaj 2.41.41, prevzel je vodstvo, Jure z visoko dvigneno roko pozdravlja gledalce, ne glede na to, ali bo medalja ali ne. Odlična vožnja Jureta Franka in zdaj trepetamo, ali bomo prvič v zgodovini našega smučanja dobili olimpijsko kolajno. Strel in Franko sta svojo opravila, zdaj je ta medalja v drugih rokah. In vemo, kako se je končalo. Gruber in Vencel sta zaostala, od Jureta Franka je bil hitrejši le Švicar Max Julen in tudi po športni plati so bile olimpijske igre za organizatorje rešene. 14. februarja 1984 se je vsem odvalila skala od srca. Brez tega srebra bi ostal zelo grenak priokus. Jure se 40 let kasneje zaveda, da se je na olimpijskem veleslalomu vse skupaj sestavilo v zmagovito celoto. Milijon nekih faktorjev, ki bi lahko šli na robe, da do tega ne bi prišlo in je to, da se pa je zgodilo, zato je bil pa praktično potreben vsak ta delček tega mozaika od kuharja v olimpijski vasi do taksista v Sarajevu do konc koncu vseh naših, bom rekel, cele slovenske plazu Slovencev, ki se je vsu v samo organizacijo od priprave prog do postavitev skakalnic do času merilstva, do ne vem česa vse, še zdaj ne vem, seveda v čem vse smo bili Slovenci upleteni, se je vendarle Slovenija bila meka zimskih športov znotraj Jugoslavije in zimski športi so bili naša domena. In tako je Slovenec Jure Franko poskrbel, da tudi po zimskih olimpijskih igrah v Sarajevu domačini niso ostali brez odličja. V zgodovini se namreč do takrat še ni zgodilo, da se država gostiteljica ne bi vpisala na seznam dobitnic olimpijskih kolajn. Športna plat 14. zimskih olimpijskih iger pa bo tema tretjega dela podcasta Sarajevo 84. Slišali bomo tudi največjega aduta pred začetkom tekmovanj, Bojana Križaja. Doma je sicer najlepše, pa tudi zelo, zelo težko, vendar olimpijske sanje so se uresničile, ne vsem. Tekme so bile tako zame, ampak Jure je res veselil celo Jugoslavijo in to je bilo najlepše darilo vsem, ki so se trudili okrog te olimpijade in so bili na koncu s tem zelo lepo poplačeni. Slišali bomo tudi Primoža Ulago, ki se je strl predvsem pod težo lastnih pričakovanj, lastnega pritiska. Pritisk, ok, zavedam, vse je bilo naravnano na to, to so le velike stvari, olimpijada ni, ker vsak par let v tej bivši jugi, ne. Pa tudi 90 tisoč ljudi, ki je navijalo za takrat jugoslovanske skakavce, je nehote ustvarilo pritisk na eni strani, na drugi pa tudi izjemno vzdušje, ki se ga spominja še en skakalec, Miran Tepeš. Ja, v prijetnem spominu sigurno, da je toliko velik gledalcev prišlo na skakalne tekme tam. Tam je bilo vse črno pod skakalenco, da je bilo toliko
navijačev povsod v bistvu. V Bosni in Hercegovini ni bilo velike tradicije v skokih in sigurno so se gledalci drugače obnašali. Bilo je tudi hecen videti, ko po prvem skoku, ko so videli, da prav zelo velzga uspeha domači skakalci na Omanadil, je pol ljudi že kar šlo s tekme domov in si tudi finalne serije niso ugledali. Kljub temu pa so bili prav ljudje, obiskovalci, navijači, prostovoljci, predvsem pa domačini, kot smo lahko slišali tudi v drugem delu podcasta ob 40. obletnici, največja dodana vrednost. Kljub 12 milijonom ameriških dolarjev, kolikor je ostalo organizacijskem komiteju, ki je na koncu iger sporočil, da je dogodek stal med 135 in 145 milijoni dolarjev. Od omenjenega dobička je bilo 10 milijonov namenjenih dodatnemu urejanju olimpijskih prizorišč, kar 2 milijona pa je pobrala inflacija. Še več kot denar pa je bilo za Sarajevčanke in Sarajevčane pomembno spoznanje, da je svet prišel v njihovo mesto in povsem spremenil pogled nanj, se spominja Tomo Levovnik. Ja, tega se spominjam bolj zaradi tega, ker je, jaz pravim, svet prišel v Sarajevo. In so bili vsi presenečeni, ne, da to ni, mora rekel, tist neki Balkan, kjer nimajo skor vilc, kjer nimajo žlic, ampak so bili vsi presenečeni. In na koncu iger, 19. februarja 1984, so mnogi iskreno na zaključni slovesnosti prepevali zaključno pesem iger, ki govori o tem, kako lepo je bilo v Sarajevu. Predvsem športni junaki, ki pa jih je na tekmovanjih vedno veliko manj kot ostalih, razočaranih z doseženim. O enih in drugih pa v naslednji epizodi. Jaz sem Aleš Smrekar, s pomočjo ekipe sodelavcev Vala 202, Veronike Gnezda, Luke Petriča, Marka Polaka in številnih drugih, pa tehnične ekipe v postavi Mirta Berlan, Damjan Rostan in David Lap, pripravljam podcast Sarajevo 1984 ob 40. obletnici zimskih olimpijskih iger, ki jih je gostila naša nekdanja skupna država. Sarajevo 1984. Dokumentarni podcast Vala 202.